V Slovenski demokratski stranki si bomo prizadevali za izboljšanje prometne infrastrukture na vseh področjih, za večjo propustnost avtocest, za hitrejšo povezavo Bele krajine in Koroške z središčem Slovenije in seveda tudi za posodobitev železniške infrastrukture, ki v veliki meri že zaostaja. V Slovenski demokratski stranki se zavedamo pomena prostora, ki je pomemben za ohranjanje slovenske identitete. Zato je potrebno prostor na primeren način tudi ščititi. Vendar pa se bomo prizadevali, da se bodo postopki umeščanja v prostor, tako prostorski plani kot konkretne graditve za potencialne investitorje, definitivno skrajšali in postopki zelo poenostavili. Za manj zahtevne objekte in enostavne objekte pa je potrebno postopke skrajšati do te mere, da je možna izdaja dovoljenja v roku enega meseca.